Zdravo, lepo zdrav in dobrodošli v drugi ediciji Lidlove Vitalnice. Moje ime je Anže Avbelj in danes gremo na Sabotin. Ta pot traja približno eno uro, prek južnega dela pa uro pa pol. Tako da ta je malenkost krajša, mogoče tudi strmejša. Nisva ravno najhitrejša, sva pa elegantna. Čaki me! S tem ruzakom in dodatnimi 20 kg na hrbtu je tole že kar trening. Saj zame, ki moram priznati, da zdaj nisem ravno v najboljši kondiciji. Se verjetno me malo slište. Sabotin je prepreden s takimi rovi iz prve svetovne vojne. Brez malce mi ne pridemo daleč. Pa ni kar vsaka dobra. Tačke na patrulji. Tole pa bo zdaj le malca. Ste tako izmatrane že? Ja. Ne, pa se imate še take mlade nogice. Ja. Prva moramo malo počivati. Ne. Ne? Ko pridemo do razpotja, lahko nadaljujemo naravnost, kaj kar strma pot, ali pa gremo naokol po asfaltu. Tež sem zamenil za malo večjo, ker mi je bilo prej prelahko. Ula, ti pa vedno v kikalci? Ja, ker sem tam. Eto, pa si. Po nekaj 100 metrih asfaltne poti pa ponovno zavijamo na bližnico, na gozdno pot. Sabotin je odlična destinacija za zgodaj spomlad ali pa v jesen, ker poletje sigurno prevroče. Je bilo vse to prej moje. Res je. In zato je mogoče ta školjka še odprejte. Cela pot nam je vzela z našim tempom nekje dobro uro pa pol, ampak nad zato, ker razgled je zares fenomenalen. In ker smo že v teh koncih, si gremo pogledati čez Solkanski most in pa en krog gremo čez Goriška brda. Cel Sabotin je razkopan z razno raznimi jarki iz prve svetovne vojne. Največji kamniti most na svetu. Koliko je pa star? Okoli 120 let. Ko ste pa že v teh koncih, si pa splačal vzeti še nekaj časa pa si ogledati Goriška brda, ker so res fantastična, sploh v tej večerni svetlobi. Sabotin ali Sabotin? Mami, lej me, kje sem?
v Italiji, v Sloveniji. Od tja, v Italiji, v Sloveniji. V Italiji, v Sloveniji. Rožica se bo!